Otok Žminjak je majhen, neopazen otoček nad otokom Murterjem. Z morja ga ni težko prepoznati, saj njegova južna obala meji na ozek in slabe 3 metre plitek prehod v mesto Murter. Na jugozahodni strani je širok in plitek zaliv Žminščica s peščenim dnom, ki daje morju v soncu značilno turkizno zeleno barvo. V južnem delu zaliva lahko sidramo, vendar se je bolje privezati na boje, ki jih tukaj ni potrebno plačati. Privežemo pa se lahko tudi na 50 metrov dolg plavajoč pomol, kjer imajo pripravljeni več kot 30 varnih mooringov. Globine okoli pomola presegajo 3 metre, tako pristajanje ni težavno. Zaliv nudi dobro zavetje pred maestralom, tramontano in burjo. Po jugu in oštru je delno izpostavljena, vendar še sprejemljiva. Neprijetna pa sta le ponent lebič, na katera je zaliv odprt in ne nudi dobrega zavetja. Na srečo ti vetrovi pihajo redko, le nekajkrat letno in so vedno najavljeni z opozorilom. Na otočku je istoimenska restauracija, sicer je nenaseljen. Probnata plaža, peščeno dno, pogled na kornate iz pristnega kamna zgrajene restauracije in vsa okolica nudijo ob poletnih sončnih zahodih popolno vzdušje za mirne romantične večerje. Lastnik Miljenko in njegova družina s posebnim šarmom in okusom poskrbijo za vzdušje. Mi smo obiteljski obor Žminjak. Za sve, koji prolaze v blizini Murtera ili idu u Murter, možu stati kod nas. Imamo veliku uvalu sa velikim pontonom i dosta vezova. Ako se pojede u restoranu, popije, imamo i tu još 10 bova za koje se možete sigurno privezati. Poznati smo po dobrom vinu, ribnim specialitetama, dobrom mesu ko hoće. Otvoreni smo od 20. aprila pa do polovice oktobra, ali za grupe, regate, flotile, ako se najave prije, otvoreni smo i prije i poslije sezone. I stvarno se trudimo uljepšati ljudima boravak tu kod nas, da se osjećaju ugodno i da nas opet vrati. Miljenko je profesionalni kuhar in poskrbi za kvalitetno pripravo hrane. V kuhinji mu pomaga vsa družina, ki poskrbi za postrežbo na nivoju boljših restauracij, kar na otokih ni ravno pogosto. Nudijo veliko specialitet, priporočali pa bi hobotnico ali jagnjetino pod peko. Odlično je tudi bogata ribja plošča, na kateri bo vsak našel nekaj zase. Izvrstno naredijo tudi jedi iz morskih sadežev in črno rižoto. Nudi odlično domače belo in črno vino. V okolici je nasad oljk, katerih olje je prav tako na prodaj po zmerni ceni. Cene so glede na ambijent, stalno kvaliteto in nivo postrežbe zmerne, tako brez strahu lahko povabite tja prijatelje, na katere želite narediti dober vtis. Izvrstne možnosti za vodne športe, prijetna in mirna poležavanja na soncu in kopanje v turkiznem morju veliko plovil priklene tudi za več dni. Za daljše postanke razveseljuje tudi bližina mesteca Murter, kamor se lahko odpravimo kar s pomožnim čavnom. Zaliv je primeren tudi za druženje več plovil, tako na pomolu, na bojah pa si lahko privoščimo malo več zasebnosti in miru. Po kratkem sprehodu po urejeni poti na vrh otoka, odkoder si vije prelep pogled na okoliške otoke, pa nas čaka hladno pivo tam v prijetni senci prijazne restauracije.